Mi na naši zbornici kar redno vsak mesec pripravljamo, organiziramo in tudi izvajamo različne seminarije, tako za naše obrtnike, člane, kakor tudi za podjetnike, ki niso naši člani in pa seveda tudi za potencialne podjetnike, se pravi za tiste, ki dejansko se odločajo za vstop na lastno podjetniško pot. Zavedamo se tako mi, kakor tudi naši člani, da je znanje dejansko pomembno za rast in razvoj dejavnosti in pa tudi seveda v vsakdanjem življenju. Začetek spletne prisotnosti nekega podjetja je definitivno spletna stran. Leta nazaj recimo so vsi rekli, ja, nujno rabiš spletno stran, nujno rabiš spletno stran, drugače ne obstajaš, drugače te ni. To še vedno drži. Kljub temu, da še to vedno drži, je treba iti še korak naprej. Danes v bistvu ni več pomembno samo, da imaš spletno stran, da si nekje, ker te morajo tisti potencialni obiskovalci najti, potencialni kupci. Zato je tukaj en kup stvari pomembnih, ko se odločate za spletno stran, bodi si za novo, bodi si za prenovo. Najpomembnejša zadeva na začetku je gotovo domena, spletni naslov. To je pravzaprav odvisno od teme, ne? Naprimer davčnih seminarjev ali pa seminarjev z področja delovnih razmer beležimo kar veliko udeležbo, sicer so pa potem tudi tisti, ki se pač zanimajo oziroma so zainteresirani za obisk posamezne teme, tako da smo z odzivom zadovoljni, vsekakor bi pa si želeli, da bi ta odziv bil še večji. Ni nujno, da je domena z imenom podjetja .si.com najboljša izbira. Lahko je boljša izbira z imenom produkta, z imenom storitve. Primer recimo računovodskih servisov. Nek računovodski servis ime.com morda nič ne pove, če je pa domena računovodski servis ali pa računovodski servis.com, pa že takoj pove, aha, to je pa računovodski servis. Ne? Ko prideš na spletno stran, se potem že vidi, katera firma je. Lahko se seveda tudi kombinira, ne? Ime računovodski servis. S tem, da je pa spet treba paziti, da pa ni ta domena zdaj takšna. Ne? To pri domenah je priporočljivo. Ena beseda, dve besede, besedna zveza, da je nekaj smiselnega, da ni zdaj to, imam najboljši produkt na svetu z imenom ta pa ta pika si. Močna obrtno podjetniška zbornica Celje si prizadeva biti support našim članom in tudi vsem ostalim na njihovem področju in tako ena izmed načinov so seminarji, potem so svetovanja, sodelujemo v različnih projektih in ponujemo tudi različno promocijo poklicev in podobne zadeve, pomagamo jim pri prijavi na razpise, pri pridobivanju finančnih sredstev in pa seveda glede na njihove probleme v poslovanju tudi pripravljamo predloge za spremembe zakonodaje, ki bi pač čim manj obremenjevala obrtnike in podjetnike in nasploh gospodarske subjekte in jih seveda skupaj zbiramo in jih potem krovna organizacija Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije pač predstavi potem vladi in na tem področju smo v zadnjih letih bili ne glede na to, kakšna je situacija zdaj in kakšna zakonodaja je, tudi precej uspešni in to bomo počeli tudi naprej. Ko pa imamo, torej imamo domeno, imamo maile, imamo gostovanje, vemo, kje bo naša spletna stran parkirana, se pa lahko začnemo pogovarjati o spletni strani, o izgledu strani. Tukaj je zdaj težko karkoli pametnega reči, vsake oči imajo svojega malarja. Moje nasvete definitivno so, da je prvo treba slediti trendom, stran mora biti moderna, to je nekako, ko prideš na spletno stran podjetja, je to prvi vtis, da ko prideš v pisarno, če je pisarna zanemarjena, si boš že mislil svojo v podjetju. Mora lepo zgledati, mora nekim trendom slediti. Je pa lahko, zelo hitro so pa lahko ti trendi potem se preusmerijo v slabost. Ker marsikdo hoče imeti zelo lepo stran, zelo grafiko načičko, na koncu pa vsebina sploh ne prije do iztaze. Obrtniki to spremljajo večinoma pozitivno, vsekakor se pa tudi najde, tako kot na vseh drugih področjih, tudi kakšen odklonilen odnos. Tukaj pri izgledu je nekako to bi jaz povdarjeno, res kontakt, potem pa jasno predstaviti prednosti podjetja, ki so jasno predstaviti tist, kaj pač veste, da vašega potencialnega kupca zanima. Ne rabim zdaj našteti 100 svojih dejavnosti, ki jih delam. Je veliko boljše, da jaz na zelo naveliko nekje izpostavim neko akcijo, ki jo trenutno imam, tiste tri produkte, ki se jim trenutno posvečam, ki hočem, da grejo v promet. Torej, tu so take stvari, zato je stran fajn, da je tak narejena, da ima neko možnost
nekih izpostavitev z nekimi temi naprednimi moduli, da rečemo, zdaj imamo pa to akcijo, tole izpostavimo gor. Ko je nimamo, je pa stan pač normalno vidna z preko pač ostalih novic, preko ostalih sebi.